знанням поносні у пригодност. Dr. Mitja Slavinec se je rodil 30. maja leta 1964 v Murski Soboti. Diplomiral je na fakulteti za matematiko in fiziko v Ljubljani, kjer je tudi magistriral, in leta 1999 doktoriral z doktorsko disertacijo na temo površinsko inducirani defekti v smektičnih A-tekočih kristalih. Takoj po diplomi se je zaposlil na pedagoški fakulteti Univerze v Mariboru, sedanji fakulteti za naravoslovje in matematiko, kjer je predstojnik oddelka za fiziko. Dodatno se je izobraževal v Evropi in ZDA. Raziskovalno deluje predvsem na področju tekočih kristalov. Kot pomočnik direktorja regionalne razvojne agencije Mura je sodeloval pri pripravi regionalnega razvojnega programa Pomurje 2000+ in prvega visokošolskega programa o Pomurju. Bil je pobudnik za ustanovitev in prvi vršilec dolžnosti direktorja raziskovalno-izobraževalnega središča RIS Dvorec Rakičan. Med leti 2004 in 2008 je bil poslanec Državnega zbora Republike Slovenije. Dr. Mitja Slavinec je vse skozi zelo aktiven na društvenem področju. Med drugim je predsednik uprave Pomurske izobraževalne fundacije, predsednik Pomurske akademsko-znanstvene unije in astronomskega društva Kmica. Na nacionalni ravni pa Slovenske potapljaške zveze in društvo poslancev 90. Pomurskega akademika dr. Mitje Slavinca ni potrebno obširneje predstavljati, poleg vseh funkcij, ki jih upravlja, je seveda tudi predsednik Pomurske akademske znanstvene unije in pa lahko izpostavimo funkcijo predstojnika oddelka za fiziko na Univerzi v Mariboru na Fakulteti za naravoslovje in matematiko, kjer deluje kot docent. Profesionalno se predvsem raziskovalno ukvarja z študijem tekočih kristalov, v zadnjem času pa tudi na pobudo oziroma sodelovanje med člani Pomurske akademske znanstvene unije deluje tudi na področjih, ki so povezani s fiziko, torej bolj na tehničnih področjih. Tukaj recimo lahko izpostavimo sodelovanje z Danijelo Zavec Pavlinič na preučevanju oziroma raziskovanju toplotne prevodnosti oblačil in pa po drugi strani z Fakulteto za strojništvo. Tam je delujoča naša članica doktorica Rebeka Rudolf in z njo raziskujemo na področju materialov, torej austenitno-martezitne fazne prehode v nikel-titanovih žičkah, ki se uporabljajo za ortodontske namene. V današnjem prispevku bo Mičo spregovoril o mehanizmu master-slave. To je mehanizem, ki je poznan predvsem iz regulacijske tehnike in tega prenaša torej na področje tekočih kristalov, kjer imamo mešanico dveh ali več vrst tekočega kristala in tale mehanizem, master-slave, torej gospodar sužen, poskrbi za to, da se ena izmed mešanic, čeprav sta obe med seboj povezani ali z drugo besedo sklopljeni, obnaša drugače kot druga mešanica. Tukaj so aplikacije predvsem na področju nanotehnologije in o teh vrstah raziskav bomo v prihodnje zagotovo še slišali več. Tekoči kristali so mehki in posledično se jih lahko z različnimi mehanizmi učinkovito nadzoruje. Eden takih mehanizmov je tako imenovani mehanizem vladar suženj. Pri slednjem obnašanje sužnja občutljivo nadzoruje vladar.
Eden izmed takih primerov je mešanica dveh različnih nematogenih tekočih kristalov, ki imata fazni prehod pri različnih temperaturah. Pokazali bomo, kako različni značaji sklopitev med ureditvenimi parametri komponent tekočega kristala povzročijo kvantitativne in tudi kvalitativne spremembe faznega prehoda pri podrejeni komponenti v mešanici, medtem ko skoraj ni nobenega vpliva na dominantno komponento. Naslednji primer predstavlja mešanica anizotropnih nanodiskov in tekočega kristala, v katerih je vsaj ena izmed dimenzij nanodiska velika v primerjavi s tipično dimenzijo tekočega kristala. Ureditev tekočega kristala dominantno vpliva na ureditev nanodiskov tudi v primeru šibke sklopitve med tema dvema komponentama mešanice. Določeni sta tudi potrebni geometrijski pogoji, ki krmilijo tako sklopitev. Teorija tekočih kristalov je zelo univerzalna, med drugim lahko z njo opišemo tudi razvoj vesolja. Na lastnosti tekočih kristalov lahko vplivamo s spreminjanjem temperature ali spreminjanjem deležev posamezne komponente v mešanici tekočih kristalov. Brez tekočih kristalov si vsakdanjega življenja praktično več ne moremo predstavljati, saj brez njih ne bi imeli pametnih telefonov, tablic, prenosnih računalnikov in vseh drugih naprav s tekoče kristalnimi prikazovalniki. Zmeraj bolj pa se uveljavljajo tudi pri razvoju nanomaterialov. Resno takšni pomenljivi naslov, vladar sužen oziroma slave master prevedeno, v nanokompozitih to delo delamo v Kuiper z Robijom Repnikom, če se ga spomnite na akademskom plesu včeraj tisti, ko je fudo. Te Amit Renkiš, to je naš podiplomski študent, Milan Ambrožič pa Maja Fras, ker je tudi pri prejšnji raziskavi bila poleg naša študentka, ne treba je praviti, ko je to gvišno ena bodoča naša članica, zato ker je iz Pomurja, ne, tako zavolj toga je že ti z nami. In seveda prihajam z univerze v Mariboru fakultete za naravoslovje in matematiko. Torej, naše področje raziskav so mešanice tekočih kristalov in pa mešanice tekočega kristala za nanodelci. Znamo, nanodelci so zdaj fejs popularni, predvsem za voljo svojih možnosti aplikacije, uporabe in ka nam te mešanice omogočajo. Ko pridemo do enih novih materialov, ko izboljšamo lastnosti že obstoječih materialov, ker so v praksi, in pa k tem materialom damo tudi nekšne nove lastnosti, bodi si mehanske, električne ali pa optične. Optične telko bolje, zato ker tekoči kristali so uporabni predvsem za voljo svojih optičnih lastnosti. Ne? In povdarjam, ker tu se samo na osnovni model smo omejili in zakoj, zato ker po eni strani je resno dobro imeti takšno teorijo, ki je enostavna, ki je tudi obvladljiva glede števila parametrov, ne? Ampak pa ka po drugi strani se eno da rezultate, ker eksperiment potrjuje in ker so te kasneje seveda tudi klejko praktično uporabni. Ne? Pa mogoče se malo, kako to polka. Se malo najprej spomnimo tekočih kristalov za tiste, ker ste ne poslušali vseh predavov in prejšnjih let oziroma jih ne zapomnili, ker to je skoraj na vsaki konferenci malo guča bilo. Tekoče kristali so gnjez tako razširjeni, ko si brez njih vsakdanjišnjega življenja ne moremo predstavljati. Na nobenom mobiteli ne bi videli, što nas zove, koga mi zovemo, ete projektor ne bi mimo grede brez tekočih kristalov delo, vsi skrini, torej vsi ekrani, televizije, vse temelji na tekočih kristalih in prednost tekočih kristalov je ta, ko so relativno poceni in pa seveda, ko trošijo tudi malo energije, ne, zato lejko mimo grede sikdar duže tudi zdržijo naši prenosni računalniki, ker je napredek na tekočih kristalih, tudi takšni, ki nucajo malo energije za to, kar prikazujejo. Ne? No in tekoči kristali, če pogledate, so ena vmesna faza med trdnimi in tekočim agregatnim stanjem. Ne? In tekoči so zato, ker se pretakajo, kristali pa zato, ker pa imajo optične lastnosti, tako kristali smo že čuli včeraj, ko so dvolomni. Skratka, v različno smer se skozi njih svetloba različno razširja. In to je face-to-face uporabno. Še toliko bolje, ko se pa oni pretakajo, in če zdaj ga še en kristal obrnuti,
je to, kar se energije tiče, dosta dragše kot čiščen enomik ustvar tekočino pretočite. Ne? In na srečo se to da enostavno delati. To vidimo z naraščajočo temperaturo, pa te za tekočino pride plinasto stanje. Ne? No in te tekoče kristale delimo na različne tipe, malo jih bomo tudi knucali, zato jih zdaj tukaj kažem. Zdaj, ete, levo doj je tekočina, desno gor, torej, če ohladim v bistvu temperatura, vidite, narašča v to smer, so že kristali, ta vmesna faza, pa so ene palčke, ker se na različne načine uredijo. Ali so nematični, to so takšni, ki samo kažejo v bistvu v isto smer, če je malo ta uredite večja, ne samo, kar kažejo v isto smer, ki se še te palčke v ena takšna nadstropja ali pa uskladejo, no ta nadstropja se lejko tudi te od enega do drugega kaj vrtijo, ampak mi se bomo recimo si pogledali mešanico nematičnega pa smektičnega, no in to je takši prikaz teh dveh tekočih kristalov. In zakaj je ta mešanica zanimiva. Glejte, različni tekoči kristali, torej različna struktura, sestava, po domače povedano različna formula kemijska za te snovi, imajo te temperature, kdo iz tekočine grata tekoči kristal takše ali pa ene druge oblike, te temperature se od tekočega kristala do tekočega kristala razlikujejo. In kaj je važno pri vseh teh aplikacijah, ne? To je ne nazadnje tudi k glaven motiv pa praktična uporaba, ko mi dobimo tekoči kristal z strukturov, ker odnjucamo v tom temperaturnem območju, v katerem zdaj mi tu živimo. Ne? Ko ne bi trebalo ali segrevati te ekran, ali ga pa hladiti, ko bi resno imeli tisti tekoči kristal. Ampak to je žmetno. Ne? Mi znamo temperaturo ledišča vode, tam, kjer voda zmrzne ali pa se pari z tlakom malo, ampak fej žmetno lejko vplivamo, isto pač na temperaturo faznega prehoda tekočega kristala žmetno vplivamo. No, imamo pa tudi zdaj, ja, ga znam, zdaj, da polovica meni je gledala, pa še eno enačbo manj, ne? Ampak več pa ne. Samo povem, ne? Torej, gledajte, vsakšnega opišemo na različne načine, to je opis proste energije smektičnega, to, pardon, nematičnega, to smektičnega, to pa sklopitev med njima. No, kaj zdaj ta prosta energija pomeni? Če te svinčnik tako postavi, ne, da je spodno doj, zato ker ima tu nižjo energijo, kot če stoji na vpično. Ne. Isto, da tudi ta stvar spadnula doj, kaj ne še gor stati. Ne. In tudi tekoči kristali se postavijo v takšno strukturo, kje je ta energija najmanjša. No in to pa je način, kako mi to energijo upišemo. No in sklopitev, no to si pa tako mislimo. Ne. Imamo zdaj tu ene fele tekoči kristal, pa drugega. Vmes pa sklopitev feder, nikaj drugega. Ne. In zdaj te bi šel spadnuti tak, te bi šel spadnuti tak, ampak te feder vmes pa gor drži. Bole trdi je feder, ne, bole ta navpično stala, bole trdna je sklopitev. Po drugi strani pa, ne, ker je te malo žmetnejše, da se verjetno realizirala takšna situacija, kada bi se bolje splačalo, te, če je te malo bolje doj. Ne. No in to z prostov energijov in pa predvsem sklopitvijo vmes, torej za ten, ko prav znamo upisati vpliv toga fedra med tema dvema komponentama v nadaljevanju, s čem pokazati in ko vidimo, kak v bistvu eden na drugega vpliva, drugi pa na enega niti ne. No, gledajte, to je zapis prvega, to je zapis drugega, oba v kuper, ne, to je procent enega, procent drugega, kaj pa je važno? Važno je pa ta sklopitev. In tu imamo vse možne tipe sklopitve. Linearna prvega, linearna prvega, linearna prvega kvadratna, pardon, linearna prvega, linearna drugega, prva potenca, torej linearno prvi kvadratno drugi, kvadratno prvi, linearno drugi in oba dva kvadratneva. To so vse možne sklopitve v tom osnovnem redu, ne, ker je lejko nastopil in te smo pogledali in vidimo, ka v odvisnosti od tega, enačba je nevažna, samo s čim pokazati torej te tip, v odvisnosti od tega se zdaj dogaja ka. Glejte, to manj eksperiment, ops, malo mi ne vidavlja, to manj, to je hitro šlo skozi, pa lejko še eno pokažem,
Tudi tako se spreminja je temperatura prehoda enega, ene komponente, torej govorim o mešanci dveh tekočih kristalov. Ne? Enega nematičnega pa enega smektičnega. In to je temperaturni prehod enega, kdo iz ene faze pride v drugo, to pa ovoga drugega. Ne? In gledajte, z spremembo sklopitve, bolje kak je velika ta sklopitev, bolje te vpliva na toga. Vidite, kaj njemi dela? Te ostane isto, kak je. Ne? Te rdeče ostaja temperatura prehoda tako, kak je. Temperatura toga se pa spreminja. Vekša, kak je sklopitev, ne? 0,6, to je pač relativna enota, ena, bolje njemi vleče temperaturo gor in gledajte, tu se celo spremeni tip faznega prehoda. Ne je pomembno tak fejs, ampak pride do ene pomembne spremembe. Ne, in gledajte, to je odvisno samo od toga, v kakšnoj potenci, S je te ureditveni parameter, se nahajata. In vidimo, te, ki je sužen, ne, te izpolgen, te ga zgoren vliče. Za razliko vladara, eti, ne, pa, ne, pa se njemi to ne dogaja, ostane tako, kak je. Ne, in vidite, ta temperatura, ta črta, ne, je temperatura toga prehoda, je odvisna od te sklopitve, to je ena efektivna temperatura, od te sklopitve S1 na kvadrat. In kaj se torej to po domače povedano pomeni? Te fader vmes, ne, te fader vmes se aplicira tako, kak če bi imel eno zunanjo polje. Bolje, kak je močen te fader, ali pa bolje, kak je na raji, isto, kak če bi ga odzvinaj z nekšen poljon šov. Na te feder je enostavno vplivati. Dukša, kak je molekula, vekša je sklopitev. Torej, kemiki to znajo odlično napraviti. In kaj smo dobili? Dobili smo en resen osnovni model za izračun binarnih mešanc in takšne, s katerimi lejko manipuliramo strukturne pa fazne lastnosti sužnja prek vladara. Torej, mi na ten način, ko imamo različne sklopitve, seveda tudi k različno koncentracijo teh dveh, lejko, po domače povedano, vplivamo na temperaturo faznega prehoda tekočega kristala, ko sem pa na začetki pravo, je pa face-to-face važno, ko ne samo, ko splojite te displeji pa vsa tehnika dela, liki tudi način na kakšnega dela. Evo, stop mi piše. Hvala. Teorija mehanizma vladar sužen je zaradi svoje univerzalnosti zelo obetavna pri razvoju nanotehnologije in sodobnih materialov ter njihove praktične uporabe. Na podobnih področjih je v Pomurskem akademiku dr. Mitju Slavincu raziskujejo še naslednji člani PAZU. Pomurski akademik dr. Renato Lukač, pomurski akademik dr. Milan Svetec, pomurski akademik dr. Uroš Tkalec in pomurski akademik dr. Simon Ülen.